Spet problemi, veliki problemi. Danes zjutraj, ko sem se zbudil, sem šel ven in sem našel sem še tole. Gumenjak, motor, v bistvu so, je lep res, ne, se vidi, bil nošal neki, so nam ukradel gumenjak z motorjem skupaj vred. Tle že cel dan fajn piha. Zdaj, da sem gledal 30 vozlov. Drugač pa zdaj prijavila nisva kraje, ker so klicala po telefonu, pa ne zna noben angliško in so naj kar skenslali. Pa so napihli na sup, ima Natalija svojega sup tukaj noter. Za vsak slučaj sva ga vzela od doma, če namo kaj je prav prišel. In sem ga napihnil, pa je šla v tem vetru potem na obalo. Da je šla vprašati na recepcijo, tako naprej, kaj lahko naredimo zaradi prijave, če ima kakšen prostor za prevezati, no, da bi šla saj na kopno, lahko prišla in tako naprej. Pa v bistvu so se ne par ur ukvarjala s tem. Ugotovila sva, da niti prijaviti ne morva, ker po telefonu ne morva. Rekla sva, da naj gremo fizično, fizično ne moramo, ker pač ne morem na kopno, drugič je pa postaja, ne vem, 20 km stran, kaj ne zdaj še, ne vem, avto najamem. Tako da bova recimo mogoče jutri, če bova šla v Marino po vrv, če bo končana na servisu, bova tam probala prijaviti. Tako da se saj ve, da so nam ukradili, pa če se mogoče slučajno kaj še najde, da se ve, da je to najno. Mogoče so celo najdele, kdo nama je vzel gumenjak. So prišli pirati iz Karibov. Z Lanzarote, ja. Tako da, mogoče so pa oni. Bova zdaj malo prezala za njimi. Danes je ponedeljek. Mislim, da je ponedeljek. V bistvu, to je dobra ali pa slava stranost, da niti stran tega jadra, niti ne veš, kater dan je ponedeljek. Ja, ponedeljek, točno. Danes sem pisal v Marino, kaj je za mojo vrvjo, zato bi šla rada naprej proti Tenerifem. Sem našel en rabljen gumenjak, leto star pa motor, ki bi bil za najo primeren. Pa sem jim poslal mail, ni bilo odgovora, pa smo komaj neko številko dobila, pa so me stokrat vezali, da so mi potem sporočili, da naj bi vrv bila jutro ob 9 za prevzet. Upam, da bo res. Tako da danes ostanejo tukaj še na sidru. Včeraj so cel dan v bistvu porabila za iskanje informacij glede gumenjakov, motorjev, nove, stare, rabljene, če se mogoče kje naj in prodaja že in tako naprej, v vseh teh španskih oglasih. Danes pa spet kar močno piha, veter se je malo obrnil, zdaj pa takole se kar polne tale zavetje tukaj sidrišče. Prehajajo, sidrajo vsi. Z Natalijo so danes probala iti na kopno. Žal sem prišel sam, ker precej piha. Se že vidi. In nama na supo ni uspelo, so pretežka. Da bi pa skupaj prišla, bi že skak po enem metru, so se komeš obdržala, da niso padla v vodo. Jaz sem šel tle na obalo, najdel sem tudi eno navtično trgovino. Sem šel vprašati, kako je z gumenjaki, če imajo kaj na voljo, pa kako so kaj cene. Moram reči, da sem bil presenečen, da ni tako drago, kot sem pričakoval. Ampak je druga težava. Nimajo. Nimajo zaloge. Mogoče do konca meseca, tudi če grem na Tenerife ali pa kaj, da bi poslali, mogoče na Tenerife. Tako da se zaenkrat nisem odločil, da bi kaj tazga naredil, ker pa lahko pa tudi na Tenerife jih kupim. Verjetno, ker je bolj obljuden otek, imajo tudi več izbere.
Tako da zaenkrat še res ne vem, kaj bo naredila. Tako ponovim, tudi cup priklepim. Kar se pač da, nama saj to je zdaj edino stvar, ki malo, s katero lahko greva na obala. Zdaj smo pa tamlele na sidru. No, medo so danes jutraj odplula nazaj spet v Puerto Calero, že nekaterič. Tokrat sva celo dobila vrv, evo jo. Brez računa, z računom je rekel, da je 180 evrov, kar je prevlekel. Drugač pa na roke denar 135 evrov. Me še že reš vprašanje, se splača, da raj novo vrlo kupiti. Zdaj, kar je, plačala sva, dobila sva jo. Zdaj greva pa nazaj na jadrnico. Bo šla proti Tenerife. Zdaj imamo pa naslednjo nalogo, gumenjak. Tako da, to, ko bom tle zapravil samo na Kanarskih, nisem načrtoval, da bom v enem letu jadranje. Evo, nadalje nam počiva, kaj so pa štartala proti Tenerifom. Malo pa nekje 120 nautičnih milj do tam. Tako da jutri tak čas bi moglo biti tam ali prej. Visno od vetra, je pa res, da ni neki velik vetra. Zdaj imamo Lanzarote, pa na tej strani Fuerteventura. Kaj pa zdaj imamo odprte glavno jadro na polno. Malo bok piha, tako da je super. Pa Genova, malo merejo valovi, žal pa tudi veter, ampak upam, da po noči bo toliko, da bo prijadrala do... kaj že? Tenerife. Tenerife. Zdaj, čist zmešano teh imen. A ja, pa zamenala sva to dvižnico zdaj, ki je bila sem 135 evrov brez računa, ki je serviser delal čez vikend, da nama je to lahko zrihto. Sem ne vem, zakaj sva mogla pol do torka čakati, da sva jo prevzela. V glavno, posod so isti, kar je. Sveta vladar. Tako da so najo dobro golozeljni. Drač bi bilo popravilo s tem, da je ven potegnil pa nazaj na novo noter potegnil 180 evrov, je rekel. Porabil, da je pa 2 ure. Tako da, da se bom specializiral za vrvi. Se pravi, to je 90 evrov na uro. Tako se mi kar dobro splača. Tenerife. Zdaj tam, ko smo našla dva gumenjaka, nimava kje sidrati, niti bližini, na nikjer, tako da niti se ne morali to gledati. Se pravi, bi mogla jeti zdaj nekam v marino, avto najeti, pa otoka prevoziti. Tako da slabo kaže, kaj s temi gumenjaki. Geva zdaj tle, so zdaj celo noč jadrala, pa geva
venzali v Sidrat, je edini možen na severu Sidrat. Seveda ni telefonskega signala, tako da po moje dolgo ne bo tam, ker ne bomo mogli nič niti zvedeti na nič. Bova se pomalo spočila, pa kaj pojedla, pa bova pa verjetno nadaljevala. Medo so danes prispela na Tenerife, so šla to v prvi zaliv, v bistvu edini možno sidrišče na severu v Tenerifu. Pa so se šla kopat, voda sicer ni najbolj mrzla, jaz sem šel še nekaj izčistiti tist kolešček za hitrost pod voda, tako da sem kar ta kratek 2-3 mm neoprejen oblekel, ki sem bil zmrznjen na sorte, drugač pa takole izgleda. Malo sem tudi z dronom posnel. Verjetno bo mogoče celo danes tukaj prespala, glede da nimava kam druga mit, razen v Marino. To še vprašanje, če bi mesto dobila, tako da Natalija je bil tudi malo mogoče slabo. Zato so se ustavila, prej so malo jedla. Danes zdaj pa tle malo raziskujeva po plaži.
na skrajni jug Tenerifu. Je bilo kar cel dan veter, tako da smo cel dan jadrala. Marine nismo dobila, nobene. Umenjaka nimava za nobalo. Tako da zdaj gleda za sidrat, tele malo naprej, pa vam povedla, kaj bo naprej. Da so zasedrala. Jaz sem zdaj super močil na obalo, kjer nam utrn veno pod nojne stvari. Jutro bo potem se pa letila naprej. Skanje avtomobila, gumenjaka, marine. Nekaj se nam je strnilo jadro, treba zašiti. Električni kabli so nekje korodirali, pa se mogo tudi že nekaj menjati. Imam kar nekaj dela, tako da do odhoda. Čez Atlantik ne bova kaj dosti uživala, pa raziskvala, ampak bova bolj se pripravljala pa delala na tem. Če pa všeč mi je tole mesto, končno eno. Ne vem, do zdaj nisem nobenega našel tazga, da bi mi bil všeč, tam je pa je. Evo, nože oprane. Da nam vas odmil, ki je hodil po svetu. Današnji dan so začela z odhodom na kopno. Natalija je preplavala v jadrnice, jaz sem šel supom. Sup sva tam nazadej priklenila na eno tablo z ključavnico za čoven. Zdaj greva pa 3,5 km stran, ena trgovina za gumenjaki. Bom videla, če se da kaj novega ugodnega kupiti. Pa lepa plaža, Mivka, veliko je upokojencev, tam je Timi. Malo bliže sva sidrala, kot bi drugač, normalno, zato da imava bliže do obale. Na tiste oglase, ki prodajajo, po moje zdaj mislijo že, da nisem več resen, ker sem tukaj sporočil poslov, da ne morem blizu, če se lahko kje sidram, so rekli ne. Potem, da marine ne dobim, da kjer bi se lahko vezal, pol da avta ne dobiva, vse je to resnica samo, pa če nekdo, ki prodaja, si misli, ta me samo nateguje. Tako da ne vem, če bo kaj iz te moke, kruha. Je pa dejstvo, da brez ne morava, znači zdaj imamo 3 vreče tele za vodo, vodotporne, ki bo šla pol v trgovino, da mi saj supam odpelil pol na obalo, saj malo stvari. Zdaj nam je res zmanjkalo teh zadev, ki jih bolj vsakodnevno kupujeva na obali. Vse kar nekaj spet na sidru. V glavnem z gumenjakem povezno kupim še zajlo ali pa verigo, s katerim bom potem priklepil. Ne bom ponovo napake, da mi še enkrat ukradejo. Vsaj upam, da ne. Ja, Natalija. Že išče pot, kam greva. Si kaj najdla? Najprej Wi-Fi imajo. Aha, super. Fajn je, ki ne rabim nič travce zalivati. Ti doma zalivaš? Ja, seveda. Vsak drug dan daš. Shopping center. Tako da že dosti ne zapravljam. Natalija ga še vprašati za renta, kak že ne vem kolikrat. Nikjer nimajo niti enega avta. Vsi iskalniki prazni, fizično, kar vprašaš, prazno. Tako da... Vroče pa je. Moral nekje eno vodo najdeti. Oziroma kupiti ne najdeti. Zdaj so prehodila dobro 2,5 km. Smo več kot pol poti.
do te trgovine, ki imajo gumenjake. Bomo videla, če bova kaj dobila. Bova skočila tle dol, se malo skopat. Tole je verjetno najna marina, mislim najna, tle, ki naj bi prodajali gumenjake. Zdaj sva kupila eno vodo, sva se osvežila, pa tole sva najdla. Zdaj pa kar ne vem, če ne bi mogoče kakšen dan tle počakala. Boha kar mogla. Kar se tiče avtomobilov, danes je petek, mogoče bi ga zdobila v sredo. Tako da, če ne bo druge, bova mogla počakati do srede, pa upati, da bodo še pač ti zgumenjake svega najedla še na voljo. Pa na drugo koncu toka mora priti, tako da mogoče nam bo uspelo. Sva prišla do marine, evo, hodiva po strehi prodajalne, tako da zdaj da vidimo, koliko je ura. Bo vprašala sicer še za kakšen dan za privesti, ali preden se čez Atlantik podava, da bi malo še dopolnila vode, elektrike in tako naprej. Bo pa štartala naprej. Medo so ful vesele, ker mama ni dolg čas. Toliko malo enih, bi se rekla, izzivov, da se nama že kar smeje. Tako da, bomo videli. Za vsredo sva dobila avto Fiat Panda za en dan. Tako da upam, da nama uspe dobiti še gumenjak. Danes je petek, se pravi, zdaj bova pa kar skoraj en teden tukaj. Itak je veliko mesto, pa nimava kam dejansko iti. V sredo upam, da kupova gubenjak. Ostalo bova pa skoristila, da si greva še kaj ogledati. Kaj še ne veva, malo pa dost časa, da premislimo. Danes pa jaz kuham, ker je gole že kuham. Sem imela v skrini, pa makarončke še skuhala. Tako da danes bo dobro kosilo. Pa hitro. Itak je ura že 3:30. Sva si kar vzela čas danes. Sva bo prehodila že čez 10 km. Tako da sva že malo utrujena. Skrbi za linijo, ne? Ja, skrbim, da bo imela lepo linijo. Pa da bo lažja jadrnica. Tole bo danes najino kosilo, glede na to, da sva prehodila 14 km. Sva oba utrujena, tako da sva nekaj nahitro naredila. V bistvu pleskavico sva spekla, tole bo vmes noter dala malo čebule, solatke, tako da komaj čakam, zasluženo bi rekel. Takole pripravljeno, brtek